Predlagam, da začnemo z današnjo konferenco, tiskovno konferenco, ki smo sklicali tu na sedežu Zveze Združenj borcev za vrednote NOB Slovenije. Prav lepo vas pozdravljam in se vam zahvaljujem, da ste se udeležili današnje konference. Najprej bi vas rad seznanil z mojimi sodelavci, ki bodo sodelovali skupaj z menoj na tej tiskovki, in sicer zgodovinar dr. Martin Premk, ki bo sodeloval v drugi točki dnevnega reda današnje tiskovne konference, in ravno tako moj sodelavec Marjan Šiftar, oba sta člana predsedstva in bosta predstavila eno najpomembnejšo ali pa zelo pomembno gradivo, ki smo ga pripravili, rekli smo mu spomenica ob 80-letnici Osvobodilne fronte. Sam pa vam želim predstaviti v prvi in tretji točki najprej seveda proslavljanje ob 80-letnici, kako bomo ob takih razmerah, v katerih pač trenutno vsi skupaj živimo, seveda proslavili tudi ta za nas najpomembnejši praznik in najpomembnejši datum vseh celotnega našega koledarja prireditev. Najprej eno pomembno sestavino celega praznovanja, ki je seveda naslov vsega skupaj. Naslov je Upor, zmaga in svoboda. To pa zaradi tega, ker smo že velikokrat zapisali in tudi tokrat je bilo tako, da je narodno-osvobodilni boj nedvomno tista podlaga, na kateri se je seveda ustanovila nekdanja Republika Slovenija in Jugoslavija, na kateri podlagi se je nedvomno kasneje seveda osamosvojila naša Republika Slovenija, naša država, v kateri danes živimo že 30 let, in ob tej pomembni obletnici seveda se bomo na primeren način spomnili tudi svoje države. Ob tem dogodku smo seveda skupaj z sodelavcema, ki sem jih prej omenil, da tu sodelujeta, pripravili okroglo mizo, ki bo danes na Zoomu ob 17. uri. Naslovili smo jo obeleževanje dneva upora proti okupatorju 2021. Ta okrogla miza je zasnovana na našem skupnem sodelovanju s koordinacijo domoljubnih organizacij s Kodvosom. Na Kodvosu smo se glede na to, da nimamo proslav, ne moremo se družiti, ne moremo se srečevati, smo seveda se dogovorili, da bomo preko Zuma in na ta način svojemu članstvu in javnosti sporočali, kaj počnemo, in seveda ob takih praznovanjih, kot je sedaj, tudi na ta način seveda prišli do ljudi, do našega članstva in do državljanov Republike Slovenije, ki seveda spoštujejo, častijo in se spominjajo Osvobodilne fronte. Ta Zoom je posebej zanimiv zaradi tega, ker vsi trije bomo seveda na njemu sodelovali vsak svojo nalogo. Moja naloga je rušenje spomenikov narodno-osvobodilnega boja ter sprava. Kasneje bosta oba kolega predstavila zgodovinska dejstva Osvobodilne fronte in narodno-osvobodilnega boja, ter seveda, kot sem prej rekel, predstavitev spomenice Zveze Združenj borcev Slovenije ob 80-letnici, ki jo bosta podrobno kolega v drugi točki predstavila. Naj vam povem pa še ob tej priložnosti, da koordinacija odbora za državne proslave in prireditve Zvezo Združenj borcev ni vključila v ta odbor. Imamo seveda predstavnika iz Kodvosa v tem odboru, ampak
to ni seveda isto. Nekoliko ali pa kar ne samo nekoliko nas je začudilo dejstvo, da je koordinacijski odbor za državne proslave in prireditve seznanil prisotne na tem sestanku, da bo praznovanje seveda državnega praznika Osvobodilne fronte 27. aprila na Mali gori. To seveda nas ne bi čudilo, če se ne bi istočasno v državni zbor vlagal zakon o spremembi praznikov. In eden izmed, torej, ta zakon ima samo eno vsebino in ta je uveljavitev praznika 13. maj kot prvi upor proti okupatorju, ko so takratni orožniki tam napadli oziroma ustrelili vojaškega vodjo Zelena. Za nas je to prejudic, ki počasi in ustrajno briše poskus izbrisa Osvobodilne fronte, tako kot je veliko poskusov tudi na drugačne načine negiranja Osvobodilne fronte in narodno-osvobodilnega boja. Ampak ne glede na to, mi ustrajamo na seveda na svojih principih, načelih in delovanju, tako da v tretji točki bom kasneje tudi predstavil pa našo društveno proslavo, ki jo bomo seveda danes posneli preko Zooma in jo po teh možnostih in na ta način seveda prišli do naših članov in do vseh državljanov, kot rečeno, ki spoštujejo vrednote NOB in se spominjajo ustanovitve Osvobodilne fronte. Kot mogoče pa bi sedaj prešli na predstavitev našega najpomembnejšega dokumenta ob proslavi, proslavljanju in spominjanju na Osvobodilno fronto. In bi jaz prosil moja dva kolega, zdaj ti Marjan, če bi, ali boš ti prej, zgodovinar, v redu, prosim. Potem pa predajam tebi besedo, da predstaviš ta del gradiva, kasneje bo Marjan Šiftar to predstavil. In na koncu, ko bomo predstavili še tretjo točko, si bomo še nekaj časa vzeli za morebitna vprašanja, ki jih boste imeli. Izvoli, Martin. Lep pozdrav. No, zgodovinski del spomenice, no, je predvsem namenjen proti spreminjanju zgodovine, ker zgodovina se v današnjih časih zelo rada spreminja, sploh zgodovina druge svetovne vojne. Metod Mikoš, to je ta duhovnik, ki je med drugo svetovno vojno pobegnil iz ljubljanske škofije v partizane, po vojni je pa predaval zgodovino NOB na ljubljanski filozofski fakulteti. On je vedno rekel, da je treba ločiti zgodovino od propagande. Tako da druga svetovna vojna se ne samo pri nas, tudi v svetu zelo rada uporablja za propagando. Zato moramo tukaj najprej povedati par zgodovinskih dejstev o drugi svetovni vojni, ki so v spominici in ki se pri nas ne govorijo več, ne poudarjajo oziroma se zamavčujejo. Osvobodilna fronta, ustanovljena v noči 26. na 27. april 1941, je postavila, kot je bilo že danes rečeno, temelje države, v kateri danes živimo. Med drugim se danes veliko govori o protimperialistični fronti, ampak zgodovinari so dokazali, da iz maja in junija obstajajo trije dokumenti, na dveh piše osvobodilna, na enem protimperialistična fronta, tako da vsekakor se je osvobodilna fronta od vsega
začetka imenovala Osvobodilna fronta, nekateri so pa verjetno uporabljali ime tudi nekaj časa, tudi ime protiimperialistična. Sicer ne vemo, kaj je s tem imenom sploh narobe, protiimperialistična, se je ni ravno angleški pa francoski imperializem sta po prvi svetovni vojni primorsko dala Italiji, ne vem zakaj. Bi mogli biti danes pa navdušeni nad imperializmom. Ampak kakorkoli, Osvobodilna fronta je med drugo svetovno vojno postavila na ozemlju Slovenije usporedno oblast, ustanavljala narodno osvobodilne odbore, med vojno sklicala v bistvu nek zametek slovenskega parlamenta, zbor od poslancev slovenskega naroda v Kočevju, razglasila že med vojno priključitev Primorske 16. septembra 1943. Februarja ustanovila Slovenski narodno-osvobodilni svet, ki je imel že vse zametke slovenske vlade in 5. maja 1945 je bila v Ajdovščini razglasena vlada Ljudske republike Slovenije, se pravi po zaslugi Osvobodilne fronte smo vzpostavili državo Ljudsko republiko Slovenijo, ki se je potem, ki je bila takrat seveda vključena v Jugoslavijo, ampak s pravico do odcepitve in ki se je leta 1991 na to osamosvojila. Osvobodilna fronta je bila tudi podlaga za nastanek partizanske vojske oziroma narodno-osvobodilne vojske in partizanskih odredov Slovenije. Tudi to je treba vedeti, da je bila ta partizanska vojska mednarodna priznana vojska z antifašističnega zavezništva Združenih narodov pod vodstvom Združenih držav Amerike, Velike Britanije, Sovjetske zveze in Kitajske. Ta vojska je bila priznana na Teheranski konferenci. To vojsko je priznala tudi Kraljevina Jugoslavija po sporazumu Tito Šubašić. Kralj Peter jo je priznal to vojsko in ta vojska je pač bila na koncu druge svetovne vojne v delu zmagovite antifašistične koalicije. Leta 1941 so partizani imeli približno 1000 do 2000 ljudi. To vojno so pa končali v slovenski partizani z silo približno 40 tisoč ljudi. Vmes je bilo 30 tisoč partizanov in partizank padlih. In celotna jugoslovanska armada pod poveljstvom maršala Tita je pa imela približno nekje 600 do 800 tisoč ljudi med na koncu druge svetovne vojne. Se pravi, je bila ustvarjena ena velika zavezniška armada med drugo svetovno vojno. Kar se danes ne govori, je pa tudi to, ne, da partizanski nasprotniki, najprej vaške straže, so bili pod neposrednim poveljstvom italijanske druge armade, se pravi neposredno vključeni in pod poveljstvom italijanskih oboroženih sil. Še najbolj sporno oziroma najbolj se pa spreobrača vloga slovenskega domobranstva in generala Rupnika, ki sploh ni bil general, ker mu je kraljeva vlada v Londonu odvzela generalski čin zaradi izdajstva že leta 1942. In ki nikoli tudi ni bil poveljnik slovenskega domobranstva, ampak je bil zgolj predsednik pokrajinske uprave. Poveljnik slovenskega domobranstva je bil pa ves čas SS general in vojni zločinec Erwin Rezener in tudi slovensko domobranstvo je ves čas delovalo v neposrednim poveljstvom zločinske organizacije SS. In tudi slovensko domobranstvo je delovalo samo na območju Ljubljanske nadškofije, medtem ko je partizanska vojska delovala po območju celotne Slovenije in tudi seveda preko meja današnje Slovenije. In v slovenski partizanski vojski, kot rečeno, je bila to mednarodna priznana zavezniška vojska, zato se v njej sploh niso borili samo Slovenci, ampak še več kot 70 drugih narodov narodnosti, od Novozelancev, Palestincev, Kanačanov, do vseh evropskih in jugoslovanskih narodov in narodov Sovjetske zveze. Tako da, če zaključimo, druga svetovna vojna je bila v prvem pogledu vojna in vojaški pogled na drugo svetovno vojno je pač samo eden. Pogledal je lahko več, vojaški pa samo eden. Imeli smo zavezniško vojsko in sile vsi. In tudi v Sloveniji je bilo popolnoma enako. Imeli smo mednarodno priznano partizansko zavezniško vojsko, vsi partizanski nasprotniki so bili pa del nacističnih ali fašističnih oboroženih sil. Ta dejstva je danes treba upoštevati, ampak žal teh dejstev danes država
noče priznavati in tudi to je en pomemben del te naše spomenice. Tako da hvala lepa, pa jaz bi kar. Zdravo, Marjan. Hvala lepa. Zdravo, še dodatno še enkrat. Ideja, da bi v okviru obeleževanja letošnje 80. obletnice ustanovitve Svobodilne fronte pripravili in sprejeli poseben širši dokument, je zorela kar nekaj časa. In ideja je dobila svojo dokončno konkretno podobo v danes predstavljeni spomenici 2021. Pri njenem oblikovanju, to se nam zdi še posebej pomembno podariti, je sodeloval širši krog sodelavcev predsedstva oziroma širšega vodstva Zveze borcev. Kajti prepričani smo bili in smo namreč, da je 80. obletnica ustanovitve Osvobodilne fronte ob hkratni 30. obletnici osamosvojitve izjemno dobra priložnost za pošten in zgodovinsko korekten spomin na temelje Republike Slovenije in premislek o njeni prihodnosti oziroma prihodnjem razvoju. Spomenico je sprejelo predsedstvo Zveze borcev pred dnevi, poslali smo jo že vsem našim združenjem, objavili jo bomo seveda v Svobodni besedi, danes popoldne, kot je omenil že predsednik, bo predstavljena tudi na širši javni okrogli mizi. Z njo vodstvo Zveze borcev poziva članstvo Zveze borcev in širšo slovensko javnost spoštovanju temeljnih človekovih pravic in vrednot upora, svobode, solidarnosti in enakopravnosti. Spomenica predstavlja vsebinsko kontinuiteto s programskimi usmeritvami Zveze borcev in tudi določenimi njenimi strateškimi programskimi dokumenti iz zadnjih nekaj let. Še posebej naj spomnim na podobno spomenico, ki je bila sprejeta ob 70. obletnici ustanovitve Svobodilne fronte in z nekaterimi drugimi dokumenti o vrednotah Svobodilne fronte, o tako imenovani spravi in pomiritvi slovenskega naroda in še nekaterih drugih. Spomenico ponovno osvetljujemo in poudarjamo vlogo in pomenu Svobodilne fronte in narodno svobodilne borbe in aktualnost njunih vrednot kot enega izmed temeljev osamosvojitve in slovenske države. Hkrati pa tudi zavračamo različne oblike zgodovinskega revizionizma in tudi sovražnega govora ter delovanja njihovih nosilcev, ki jim je skupno zanikovanje tudi mednarodno priznane vloge in pomena partizanskega gibanja in narodno svobodilne borbe, celo njune kriminalizacije, pa zavračamo tudi zavzemanje za dokončno spravo kot poti za izenačevanje borbe za ohranitev slovenskega naroda in svobodo s kolaborantskim sodelovanjem z okupatorji. In drugič, z njo, torej za to spomenico, Zveza borcev hkrati potrjuje, da ostaja družbeno angažirana, kritična in konstruktivna civilno-družbena organizacija, ki v svojem vrednotnem sistemu črpa svojo moralno legitimiteto za kritično in avtonomno držo, pa tudi za pripravljeno za aktivno sodelovanje v skupnih demokratičnih prizadevanjih za dobrobit ljudi, domačem in mednarodnem okolju. Zato je v njej širša pozornost namenjena številnim aktualnim in razvojno pomembnim vprašanjem, širše mednarodnem in domačem okolju in aktualnosti vrednot Svobodilne fronte in NOB-ja kot temelju, tudi za še posebej pomembno in konkretne smeri delovanja zvezoborcev v bodoče. V 12 točkah oziroma 12 poglavjih smo tako konkretno razčlenili in strnili in povezali ta dva vidika. Spomenica je tako hkrati preplet zgodovinskih in še posebej aktualnih, analitičnih, kritičnih in proaktivnih vrednotih in programskih prvin vsem in stališč, ki povezujejo zgodovinski lok, ki ga letos obeležujemo z 80. obletnico Svobodilne fronte in začetku upora proti okupatorjem in 30. obletnico osamosvojitve oziroma samostojne Republike Slovenije. Ali kot je dejal eden od staroslovenskih zgodovinarjev, akademik dr. Bogo Grafenar, že leta 1991 na enem mednarodnem znanstvenem simpoziju, ki ga je organizirala takrat Slovenska akademija, citiram, brez upora leta 1941 ne bi danes doživljali nekega drugega slovenskega upora, ki pomeni nastanek samostojne slovenske države. Leto 1941 in leto 1991 sta dve živo povezani letnici. Konec citata. In če le na kratko omenim nekaj podarkov iz tega relativno daljšega dokumenta, zato smo mu dodali tudi krajšo verzijo, povzetek sovrstnih, nekaj ključnih podarkov. Prvič, o zgodovinskih dejstvih,
O njih je nekaj širše že govoril kolega Martin, le dva poudarka iz spomenice. Gre za premislek namreč o tem, kakšna je cena svobode. Na to vprašanje je bil slovenski narod v prejšnjem stoletju prisiljen dvakrat odgovoriti. Odgovor je bil jasen. Svoboda je velika vrednota, vredna je sleherne cene. Velikanska in surova žalitev vsega slovenskega ljudstva je, če mu kdo vztrajno govori, da so se v narodnoosvobodilnem boju, ko je šlo za življenje in smrt, naši ljudje pustili zmanipulirati tej ali oni politični stranki. In drug podarek v zvezi z zgodovinskimi dejstvi. Ne nazadnje gre za slovenski etični kodeks. Bo v njem kot vrednota zapisan upor ali kolaboracija, boj za svobodo ali sodelovanje z okupatorjem, pogum ali strahopetnost, suverena drža ali hlapčevstvo. Pravijo, da bi se Evropa osvobodila tudi brez boja Slovencev. Toda, ali bi mogli imeti danes ponosno dvignjeno glavo, če bi se takrat potuhnili in preračunljivo tehtali, kam se bo obrnila vojna sreča? Ali, če bi kot narod stali na strani tistih, ki se jim je odrekla zgodovina? Ali, kot je dejal pokojni škof Vjekoslav Grmič, citiram, odločitev za osvobodilni boj, za osvobodilno fronto, je bilo etično dejanje. Naj ga presojamo z kateregakoli resnično humanega nazorskega vidika. Drugič, spomenici tudi jasno zapisujemo, da je 27. april za nas bil in je in ostaja praznik ustanovitve osvobodilne fronte. Uradno veljavno, kompromisno poimenovanje praznika, citiram, dan upora zoper okupatorje, neupravičeno zamegljuje bistveno zgodovinsko dejstvo in prikriva namen tega zamegljevanja. To širše pojasnjujemo v spomenici. Tretjič, posebej poudarjamo, da sta, kot je že omenil kolega Martin, bila osvobodilna fronta in partizansko gibanje del velike zavezniške antinacifašistične koalicije. Upor proti tujim zavojevalcem in njihovim domačim zaupnikom ter kolaborantskim oboroženim enotam je zgodovina vse od antike naprej obravnavala kot častno dejanje. Slovenski narod se je z osvobodilno fronto in partizanskim bojem uvrstil med narode, ki pripadajo zgodovini častnih dejanj. In zahvaljujoč njima imajo neizbrisno in častno mesto v veliki zavezniški koaliciji zmagovitega boja zoper fašizem in nacizem med drugo svetovno vojno. Četrtič, tudi v spomenici namenjamo poseben poudarek zgodovinskemu spominu, manipulacijam z njim in zgodovinopisju ter pojavom negativnega odnosa do spomenikov in spominskih obeležij NOB-ja pri nas. Tudi ponovno povzemamo zelo na kratko naša sicer znana lani januarja sprejeta stališča o resoluciji Evropskega parlamenta o pomenu zgodovinskega spomina za bodočnost Evrope oziroma Evropske unije. Petič, še malo širše, kot že v določenih dokumentih pred leti, opredeljujemo ali povzemamo in še razširjamo svoj pogled in stališče o tako imenovani spravi oziroma pomiritvi tudi v povojnih pobojih. Šestič, kot že rečeno, posebno pozornost namenjamo zgodovinskemu loku povezanosti osvobodilne fronte in NOB-ja in osamosvojitve. In ob tem posebno pozornost namenjamo posebej tudi razmeram v mednarodni skupnosti takrat, ki je bila in je v številnih pogledih zdane še bolj kot takrat sredi velikih procesov spreminjanja, ki ob vsem pozitivnem naplavljajo tudi številne zaskrbljajoče pojave, gibanja in tendence, ključno z vsemi pojavnimi oblikami ponarekovaj fašistične politične kulture. Mislim na nacionalizem, avtoritarnost, nasilnost in spostavljanje novih neenakosti. Sedmič, da je pandemija kot globalni in naš problem deležna še prav posebne pozornosti, verjetno ni treba posebej poudarjati. Kajti, pandemija, kakršno smo v minulem letu lahko prepoznavali, spoznavali, odoživljali, mi in širše v mednarodnem okolju, je reče zaostrila dilemo, ali bo sedanja pandemija nova zgodovinska prelomnica, ki bo pospešila nadaljne utrjevanje avtoritarnih režimov in politikov, ki izvajajo to avtoritarno oblast in tudi celo diktatorjev, ter krepila radikalnejše konzervativne, nacionalistične in avtoritarne ideologije, ali pa bo vendarle spodbudila procese ohranjanja in krepitve demokracije in solidarnosti tudi v Evropi, Evropski uniji in pri nas,
ko so tudi strategije in politike izvajanja cepljenja, kot lahko spremljamo dnevno, postale predmet kapitalsko-političnih interesov in povezav, ter tudi mimogrede očitnega cepilnega nacionalizma. Osmič, ker je pred vrati slovensko predsedovanje Svetu Evropske unije in pred vrati je tudi začetek konference o prihodnosti Evrope, namenjamo naš kritični pogled na razmere v tej naši evropski širši domovini in pričakovanjem v zvezi z omenjeno konferenco. Devetič, naš kritični pogled pa je še posebej namenjen pandemiji in vsemu, kar jo spremlja v domačih logovih, na notranjepolitičnem, razvojnem in mednarodnem področju. Kaj na kaj mislim ali mislimo? Mislimo na razgrajevanje demokracije in vladavine prave, na različne načine in na različnih področjih agresivno uresničevanje znanega koncepta pod narekovaje druge republike z utemeljitvijo, da je bila sicer dosežena osamosvojitev, zdaj pa sta potrebna še osvoboditev in dokončanje tranzicije. Slovenija je, kot je znano, bila v začetnem obdobju svojega državnega življenja zgodba o uspehu, zgled, ki je motiviral države Zahodnega Balkana, kot pravimo, pri njihovih prizadevanjih za vključevanje v evroatlantske integracije in spoštovana sogovornica številnim v Evropi in širše. Danes pa se sprašujemo, ali bi še v vseh pogledih izpolnjevali vse zahtevane merila, ki smo jih morali izpolnjevati za sprejem Evropske unije. Še bolj aktualno se nam zdi pa je vprašanje, kako bomo opravili svojo vlogo predsedujoče države Svetu Evropske unije v tem letu in kako nas bodo sprejemali drugi v Evropski uniji in širše, ko bomo predstavljali to isto Evropsko unijo. Desetič. Ob kritiki tudi v Sloveniji prisotne partitokracije in obližajočih se volitvah pa izražamo naše pričakovanje do upravljalcev naše države danes in jutri, se zavzemamo, podpiramo pobudo o nujno potrebnem novem tako imenovanem tretjem soglasju, novem dogovoru, novi družbeni pogodbi. Kajti vsekakor je zdaj priložnost in nujnost, da dosežemo vnovično najširše soglasje v slovenski družbi in državi o tem, kako želimo živeti v svoji skupni državi, kako bomo pospešili korak polnemu in učinkovitemu uveljavljanju demokratičnega, tudi ustavno utemeljenega načela, med drugim, da stranke morajo služiti državi, ta pa svojim državljanom. In končno, v zaključnem delu spomenice prvič še posebej podarjamo pomen in aktualnost vrednot osvobodilne fronte, ki so v svojem bistvu obče človeške, moralne in humanistične, mednarodno pravno potrjene in utemeljene in so zato lahko naš skupni medgeneracijski branik pred vsem nehumanim, nečloveškim, tudi neofašističnim, rasističnim in ksenofobnim ravnanjem, pa če se ta še tako skušajo prikrivati. Skupni imenovalec teh vrednot pa je, kot je dejal pokojni častni predsednik Zveze borcev Slovenije Janez Stanovnik, najvišja vrednota, to je resnica. In drugič, v tem zaključnem delu, na teh vrednotnih osnovah in skladu z temeljnimi programskimi usmeritvami Zveze borcev, ki so bila sprejeta že pred leti, v 13 točkah povzemamo še kako aktualne smeri našega delovanja za naprej. In neslučajno, zaključujem, kot prvo izmed smeri našega delovanja za naprej poudarjamo, krepitev, nujno skrepitve medgeneracijskega sodelovanja za stalno ustvarjalno prepletanje življenjskih in delovnih izkušenj starejših in mlajših, mladostne zagnanosti in pravdarnosti vseh pod narekovaji mladih po srcu, za novo fronto vseh, ki jim je Republika Slovenija skupna domovina in njen obstanek in razvoj skupni cilj. Hvala. Hvala lepo, Marjan. Zdaj bi vam jaz na kratko predstavil še tretjo točko. Potem, kot rečeno, se bomo seveda še posvetili kakšnemu vprašanju. Kot sem že uvodoma dejal, bomo 26. aprila ob 20. uri seveda imeli možnost pogledati našo proslavo, ki jo bomo seveda v skladu z vsemi sedanjimi ukrepi ponovno seveda lahko videli zgolj medijsko, torej na naših spletnih straneh in širše na televiziji Medvode, še nekaterih drugih
lokalnih televizijah. Proslava je seveda naša, društvena, nobene povezave nima z državno proslavo, ki je na Mali gori. Žal pa seveda ne moremo podeliti priznanj, ki smo jih pripravili in jih imamo namen seveda tudi fizično podeliti prejemnikom. Bo pa slavnostna seja predsedstva takrat, ko bo seveda epidemiološke razmere to dopuščale. Kasneje vam bom nakratko predstavil tudi dobitnike najvišjega priznanja in to je seveda listine Zveze borcev. Še par samo podatkov, kaj česa vsega se bomo udeležili, kaj smo se pripravili ob dnevu Osvobodilne fronte oziroma njeni 80-letnici. To, da bomo seveda imeli popoldan okroglo mizo preko koordinacije domoljubnih veteranskih organizacij, smo že dvakrat, trikrat povedali. Seveda bomo pa 27. aprila ob 9. pri grobnici narodnih herojev položili venec. Seznanjeni smo, da bo venec polagal tudi predsednik državnega zbora. Prav tako bomo pa ob 10. uri pa položili venec v Vidmarjevi hiši. Venec bo polagal tudi predsednik države. Dan prej, ponedeljek, 26. aprila ob 11. uri pa nas je veleposlanica, nemška veleposlanica, povabila na k sodelovanju ob odkritju spominske plošče v spomin na zgodovinski pomen Vidmarjeve hiše. To so taki ključni dogodki, ki se bodo še dogodili, še nekaj manjših, ki zdaj se ne bi predstavljal. In sedaj bi vas želel še samo nakratko seznaniti, kdo in kateri so tisti ljudje, ki so v naši zvezi dobili, so oziroma so dobitniki najvišjega priznanja listine. Kot prva je to Sonja Vrščaj, rojena 25. leta, bila je udeleženka narodno-osvobodilne vojne od leta 43, bila je zaprta po raznih koncentracijskih taboriščih, Auschwitzu, pa še kje druge. Vedno, kljub svojim 95. letom, je še aktivna, deluje, prenaša svoje pač doživetja v taboriščih in tudi v sami vojni na mlade. Naše predsedstvo je leta 2013 za njene zasluge že enkrat podelilo zlato plaketo. Tokrat pa, kot rečeno, dobiva najvišje priznanje listino. Dr. Ljubo Bavcon, ki ga po mojem prepričanju več ali manj vsi poznate, rojen 24. leta, je prav tako bil udeleženec narodno-osvobodilnega boja, ki je takoj po okupaciji leta 41 se pridružil Osvobodilni fronti in zato je bil zaprt v italijanskih in nemških zaporih. Poznamo ga kot profesorja na pravni fakulteti na področju kazenskega prava, poznamo ga tudi kot zelo aktivnega takrat, ko je v Sloveniji vodil odbor za človekove pravice, vsestransko, zelo aktiven in za nas eden izmed najdragocenejših ljudi. Dušan Stefančič, rojen 27. leta, je prav tako bil sodelavec Osvobodilne fronte od januarja 44. leta. Tudi on je bil orientiran in poslan v francoska in nemška taborišča. Je predsednik slovenskega taboriščnega odbora Mauthausen in častni predsednik mednarodnega taboriščnega komiteja Mauthausen. Franci Šali, rojen 41. leta, je naš dolgoletni predsednik Združenja borcev Novo mesto in pokrajinskega odbora za Dolenjsko, Belo krajino. Je zelo aktiven, delaven, pa prav tako kljub svojim letom zelo, zelo tak odprt, aktiven za našo zvezo, prav tako neprecenljiv človek. Tudi sam je bil prejemnik zlate plakete leta 2010.
In na koncu še Uroš Dular, rojen 41. leta, prav tako dolgoletni predsednik Združenja borcev Novo mesto in pokrajinskega odbora za Dolenjsko. Zelo aktiven, delaven v organih zveze, dosleden zagovornik zgodovinske resnice in oster kritik ponarejanja zgodovine. Skrbi za pomlajevanje naše borčevske organizacije v kraju, kjer živi. Še vedno, kot pravim, ni v funkcijah, ki jih je dolga leta imel, zaradi pač objektivnih razlogov se je odločil, da bo pomagal na drugačen način in tudi on je za nas zelo, zelo dragocen član, dragocen človek, s katerim še vedno sodelujemo. To so ljudje, kateri se zdaj na kratko nekaj povedal, ki pravzaprav, če tako rečem, malo bolj pesniško krasijo to Zvezo združenj borcev, ki so jo ustvarjali leta in leta in govorili in učili resnico o osvobodilni fronti, se izpostavljali in seveda učili tudi druge mlade, tudi na nas, ki smo nekoliko, kar precej mlajši, so prenesli veliko teh vrednot. Zato se jim javno v imenu Zveze združenj borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja Slovenije zahvaljujem in čestitam za podeljena priznanja. Sedaj pa, spoštovani novinarji, vas prosim, če imate kakšno vprašanje. Eno vprašanje. Sicer, mene zanima, kaj želijo tvorci tako imenovane sprave pravzaprav sploh poseči? Boš ti odgovoril? Boš lažje, ti si že o temu malo govoril, ne? Danes, 80 let po koncu druge svetovne vojne, tvorci tega zadnjega poskusa sprave ne želijo čist nič drugega kot spreobračenje zgodovine in izenačevanja obeh strani med drugo svetovno vojno ali celo kriminalizirati partizansko stran. Ampak kot je bilo že rečeno, med drugo svetovno vojno so bili partizani mednarodno priznana zavezniška vojska, vsi nasprotniki v Sloveniji, ne nazadnje tudi v celo ostali Jugoslaviji, so bili del fašističnih ali nacističnih oboroženih sil. In pravzaprav sprava, če bojo nas enkrat nehali politiki posiljevati z njo, se bo med ljudmi zgodila samo dejstvo. Samo, da se govori osnovna in čisto jasna dejstva o drugi svetovni vojni in ne nazadnje, da tudi sama država jasno pove, kjera stran med drugo svetovno vojno je bila prava, vemo, kjera je bila in kjera je bila napačna. To more država, pa politiki bi mogli to jasno povedati, ne pa silce z neko spravo, ampak kot rečeno pri nas, pa ne samo pri nas, je tudi širše v svetu in Evropi, je pač druga svetovna vojna izjemno plodovita njiva za razno razne politične zlorabe. V redu, mogoče gospod Križman, še za vas eno vprašanje. In sicer, kako se boste pa vi pravzaprav, oziroma kako se odzivate na ta poskus tako imenovane sprave? Ali ste dovolj, bom rekel, pripravljeni na to? Ste dovolj, bom rekel, tudi agresivni, kar se medijev tiče, da znate povedati pač svoja stališča? In ne nazadnje, katera politična stranka pravzaprav sodi oziroma zagovarja vaše stališče, glede na to, da je treba priznati, da so v današnjih časih pravzaprav vse politične stranke, tako imenovano, neoliberalistične? Ja, to je temelj, je povedal seveda kolega Martin Zgodovina. Jaz sem pa lahko povem, da so moja stališča mogoče včasih tudi nekoliko pretrda, na to me opozarjajo kolegi. Jaz, naša zveza je odgovorila na spravo, ki je ponudil SAZU skupaj z našim predsednikom države.
Mi smo mu dokaj, če tega nimate, vam bomo danes to dali, ta odgovor, tako da jaz ga ne bi zdaj ponavljal, vam ga bom dal in boste potem vzeli ven iz tega tisto, kar boste pač potrebovali za svoj zapis. Smo pa tukaj zelo jasno zapisali, kaj si o tem mislimo. Mislim, da je zdaj kolega Martin skoraj to predstavil, ne, kaj smo takrat skupaj napisali. Je pa, poglejte, težko zdaj ponavljam za Martinom, ampak rekel bi samo sledeče. Mi se v spravo ne zaletavamo, če povem tako po domače. Mi za spravo, kot je povedal tudi prej kolega Martin, mi ne bomo spravljali partizanov in domobrancev in ne bomo spravljali politike skupaj, ker to ni naša naloga. Naša naloga je, da zagovarjamo vrednote NOB-ja, ki so čiste, ki so jasno, ki so nedvoumne, največji dosežek slovenskega naroda, ki se je osvobodil, ki je ustanovil državo in ki je v končni fazi, kot sem na začetku povedal, postavil pogoje za to, da imamo danes svojo svobodno in neodvisno državo Republiko Slovenijo. In če hočete še eno zadevo, ko so se sovražnosti in vojna končala, ko je nekdanja Jugoslavija in Slovenija pač začela za svojo državnostjo, so nastopile volitve, kjer so prvič imele tudi ženske volitve. Kar pa za drugo stran dvomim, da bi se to dogodilo, ker verjetno bi morali biti zaštitili. Če lahko dodam, kako ne se pa Slovenke spravijo med sabo, če med drugo svetovno vojno ni bilo niti ene pri domobrancih, ker jih niso sploh jemalo vojska, niti in kraljevina Jugoslavija, za katero ono so se zavzemali, ni priznavali niti veline pravice. Kaj poznamo kako domobransko zdravnico, domobransko poveljnico, domobransko. Kako ne se Slovenke spravijo med sabo, če ni bilo niti ene pri domobrancih? No in mogoče še za zaključek na to dokaj kompleksno vprašanje, ki ste ga ostavili, kako ga zdaj, seveda bi ste šel tudi na politično stran, česar se mi poskušamo izogibati, ampak resnici na ljubo. Mi imamo eno stranko, ki seveda gradi svoj status, gradi svoj kapital prav na temu. Na zanikanju NOB-ja, na povzdigovanju domobranstva. Smo ena izmed redkih ali pa edina država daleč naokrog, ki se hvalimo z izdajstvom in z domobranstvom. Zadnje čase se z marsičim hvalimo, kar nas je lahko sram, ampak tako pač je. In ne na zadnje, moram povedati še to, da pred kratkim je bila v Trstu razstava, s katero so italijanski in slovenski zgodovinari opozorili, predvsem italijanski, opozorili svojo vlado, da je vendarle nastopil čas, da Italija prizna in pove na glas, da je bila napadalka, da je napadla Slovenijo in Jugoslavijo, da je ožičila Ljubljano, pobila tisoče ljudi, ustanovila seveda taborišče na Rabu in še kje druge, v Gonarsu in tako dalje. In da aktualna vlada o tem ne reče nič, potem se mi zdi pa, da res gremo v eno smer, iz katere smo mislili, da smo zavedno odšli. A smem še samo, če smo bili pri aktualni politiki, vprašati, kaj pravite na to namenjena je bila tudi epidemija, zdi se pa, kot da se politika nekako okvarja sama s sabo z vsemi temi preštevanji v državnem zboru, na ena na druga stran, da ima zagotovljene večine. Kako vi gledate na to? Jaz bom potem dal besedo kolegu Marjanu, da bo povedal ta prvi del vprašanja, katerega ste postavili. Ta drugi del je pa tak, da res na trenutke ne vemo, kdo ima večino, ne, v tej naši državi. In se mi zdi ena popotnica neverjetno slaba. Zdaj bomo seveda predsedovali Evropski uniji z parlamentom, ki je zakonodajna veja oblasti, ki seveda nima niti minimalne večine v tem svojem vladanju. Tako da prišli smo do absurdov, ki seveda so tako veliki, da potem govoriti o spravi in se ukvarjati s temi vprašanji se mi zdi zelo zavržno dejanje in če nekaterim ostaja čas, da se s tem ukvarjajo in se ne ukvarjajo s tem,
kako bodo Slovenijo popeljali naprej in ustvarili blaginjo za to državo, potem dvomim, da natančno vedo, zakaj so tam. Marjan, izvoli, bi ti odgovor. Če smem tu. Na to drugo vprašanje, oziroma to vprašanje, ki je bilo pravkar postavljeno zelo na kratko, še sam o njem nekaj rekel. Če bi danes pisali to spomenico, ki smo jo sicer pisali pred časom, pred 14 tremi dnevi, bi lahko še marsikaj dodatnega, konkretnega, kritičnega dodajali v smislu dodatnih potrditev naših ocen, tudi sedanje politične situacije. Tako rekoč, nas dnevno presenečajo dogodki, ko že pomislimo, da smo dosegli figurativno rečeno dno eroziji demokracije, politične kulture, medsebojnega komuniciranja, medsebojnega spoštovanja načel ustavnosti in zakonitosti, medsebojnega spoštovanja uravnoteženja med institucijami in še bi lahko kaj dodajal, ker sodi na področje funkcioniranja političnega sistema ali parlamentarne demokracije. Kot rečeno, še marsikaj bi lahko v smislu konkretnih ilustracij in potrditev dodajali, če bi pisali ali dopolnjevali to spomenico danes. O konkretnem, o čemer ste govorila, je samo eden od novih dokazov, novih potrditev, o temeljitem, kot pravimo, premisleku, o nekem tako imenovanem novem našem družbenem soglasju v slovenski družbi in slovenski državi in tudi samokritičnem in potem skupnem na dialoških osnovah utemeljenem iskanju poti za naprej. Ne bi sedaj širše razčlenjeval, kaj je mišljeno bilo ali je, in se to pogosto javno govori, bilo prvo soglasje v slovenski družbi, drugo soglasje, tega avtohtonega tretjega žal še doslej ni bilo. Če bi pa mora biti bilo potrebno, seveda pa lahko tudi zelo konkretno, še širše utemeljujemo tudi naš kritični pogled na sedanjo situacijo. Da ne komentiramo seveda nesprejemljivih, nespodobnih, milo rečeno, na račun ustavnega sodišča strani določenih vodilnih funkcionarjev te države. Pa bodi dovolj v tem trenutku o tem. Kar zadeva prvega vprašanja ali vprašanj, ki so povezana s tako eno spravo. Prvič, rad bi spomnil in vi mnogi ali pa vsi se zanesljivo tudi spomnite, da je predsedstvo, takrat še Socialistična republika Slovenije, ki ga je takrat vodil predsednik Janez Stanovnik, leta 1988 sprejelo dokument o tako imenovani narodni pomiritvi, ki ga je pripravil, katerega dejanski oče ali avtor je bil, žal že nekaj časa pokojni akademik, osvetni profesor Janko Pleterski. Da je nekoliko en kasneje, zelo hitro po aprilskih volitvah leta 90, julija meseca, bila po skrbnih, temeljitih, vsestranskih, skupnih pripravah izvedena tako imenovana spravna slovesnost v Rogu. Kot vemo, sta takrat govorila na tej slovesnosti oziroma maši, takratni nadškof Šušter in takratni, malo predtem izvoljeni predsednik predsedstva Milan Kučan. Da je malo predtem na konstitutivni seji parlamenta oziroma takrat še skupščine, pokojni že tudi partizan, profesor France Bučar, izrekel znameniti, v bistvu simbolni, ampak izjemno moralno utemeljeni stavek. In z današnjo sejo se zaključuje državljanska vojna na Slovenskem, je dejal France Bučar. Takrat smo mnogi pomislili, verjeli ali bili morebiti naivni. Utemeljali svoje pričakovanje in prepričanje na nerealnih osnovah, da se s tem neko burno, kompleksno, zahtevno, tudi boleče obdobje novejše slovenske zgodovine zaključuje. Žal, vemo, da se to ni zgodilo. Seveda, sedaj bi se pa lahko začeli spraševati, kaj je botrovalo temu, da se je potem razplamtela, če uporabim prispodobo, ta zgodba o tako imenovani spravi. Kar zadeva Zveze borcev,
izjavo, ki jo je omenil predsednik, s katero smo se relativno na kratko odzvali na dokument, nesporno legitimen dokument Slovenske akademije znanosti in umetnosti, je v svojih vseh bistvenih poudarkih povzeta in še dopolnjena tudi v tej spomenici, ki jo tudi danes predstavljamo. In tudi v tej spomenici ponovno, ko sem uvodoma že omenil, se spominjamo ali omenjamo, da se je tudi Zveza borcev v minulih letih ne enkrat opredelila do vseh vidikov te tako imene sprave. Od tega, kako je absolutni temelj razpravljanja o tem vprašanju spoštovanja zgodovinskih dejstev in to kompleksno, vseh, ne iztrgano, ne manipulirano, ne manipulativno za take in drugačne dnevno aktualne politične ali celo ideološke potrebe in interese. Drugič, z temi že dokumenti v minulosti smo se tudi samokritično opredelili tudi do negativnih pojavov, ki so se dogajali tudi med narodnoosvobodilno borbo oziroma drugo svetovno vojno. Tudi za njih obstaja relevantna zgodovinska dokumentacija, zakaj je šlo, kaj so bili vzroki. Govorim o ekscesih, ki so se dogajali na Dolenjskem in v okolici. Tretjič, tudi v takozvanih povojnih pobojih se je Zveza borcev že ne enkrat opredelila, jih obsodila, označila za tragedijo. Tudi to povzemamo tudi v tej spomenici. Ampak hkrati smo tudi jasno poudarili in tudi v spomenici jasno poudarjamo, da kakršnokoli zlorabljanje ali, mileje rečeno, izkoriščanje pietete, spoštljivega odnosa do vseh mrtvih, do pravice, da sleherni mrtvi, ne glede na to, kako se je končevalo življenje posameznikov, med drugo svetovno vojno, zasluži spoštljiv odnos in tudi grob. To so stališča, to so pogledi, ki jih je Zveza borcev imela, ima in jih tudi ponavljamo v tej spomenici. In se ponovno podarjamo, zauzemamo za pomiritev. Kajti, ni retorično vprašanje, ne sprašujemo se zgolj retorično, kdo se naj spravlja. To, o čemer je prej Martina zgolj enem primeru, z enega vidika omenil. Kdo se naj spravlja? Ne nazadnje, če pogledamo življenje v tej ljubi Sloveniji v minulih 70-ih letih, tudi v prejšnjem obdobju, tudi v sedanjem obdobju, ljudje so bili ali smo med sabo spravljeni. Nesrečne, tudi žalostne, tudi celo tragične dogodke med vojno in po vojni se je in se izrablja za take in drugačne politične interese in tudi politične, aktualne politične potrebe. Ne nazadnje, če pogledamo tudi kompetentne javnomnenjske analize, ki jih je v minulosti ne enkrat doslej izvajal ustrezni center na Fakulteti za družbene vede pod vodstvom profesorja Toša in njegovih mlajših kolegov, tudi jasno potrjujejo, kakšno je gledanje državljanov in državljank Slovenije na ta dogajanja. Oziroma konkretno, še konkretneje, na partizanstvo na eni strani, oziroma če hočete na domobranstvo na drugi strani. Oziroma na borbo proti fašizmu in nacizmu kot vrednoti in na drugi strani sodelovanje z tako in drugačno oboroženo in tudi neoboroženo sodelovanje z okupatorji. Tako da, kaj narediti? Politične stranke bi morale ali morajo prevzeti to odgovornost, da zaključijo zgodbo, ki kot rečeno in končujem, jo je začelo še, kot nekateri znajo govoriti, etiketirati prejšnje obdobje totalitarnem, komunističnem in tako naprej obdobju, že takratno predsedstvo Republike Slovenije. Torej, da zaključijo to poglavje oziroma zaključijo to, kar je tudi dejal, kot malo prej rečeno, Bučar na konstitutivni seji aprila meseca leta 90. Hvala. Zdaj jaz vam povem samo še, da bom imel slavnostni govor napred večer Osvobodilne fronte, v katerem bom pozval
da je ponovno nastopil čas Osvobodilne fronte slovenskega naroda, ki mora združiti vse ljudi, ki jim ni vseeno, kam gre ta svet in kam nas vodijo vladojoči. Pozivam tudi k uporu, kajti kratenje osnovnih človekovih pravic, ki smo jih zapisali v Ustavu Republike Slovenije, presega že vse meje zdravega razuma. Jaz sem tudi Primorec, to morate vedeti, mi Primorci se malo hitreje užgemo, ne? Ampak to se mi zdi najmanj, kar lahko naredimo, da moramo mlade ljudi pozvati, da smo si zaslužili državo, v kateri bomo živeli mirno, brez strahu, brez preganjanja, brez izključevanja in brez odlokov in zakonov, ki bojo padali po tekočem traku na Ustavnem sodišču. To se nam zdi minimalno, da opozorimo, kajti kot največja in najmočnejša organizacija, najmočnejše združenje v tej državi, naša organizacija šteje približno 40 tisoč ljudi, se čutimo dolžni in je sigurno naša dolžnost, da opozorimo in da kot družba, kot društvo, ki zaseda velik del naše družbe, je, kot sem rekel, naša moralna dolžnost, da se vključujemo tudi in aktiviramo takrat, ko ugotavljamo, da stvari ne gredo najbolje. In ta trenutek je zdaj. Želite še kakšno vprašanje postaviti? Če ne, zaključimo. In ob zaključku, oziroma pred zaključkom bi se želel zahvaliti Istoku Pifanu z TV Medvode za direktni prenos in našemu generalnemu sekretarju Aljažu Vrhovniku, ki je tiskovno konferenco pripravil in poskrbel, da je vse potekalo tako, kot mora biti in brezhibno. Najlepša hvala za vaš čas.